Skratka, zdaj greš iz enega gospoda v žlahnih letih, kar si bil, ne? Ja. Greš v enega prelesnega mladeniča svojih let, ko da boš... Vrhunskega pevca. Vrhunskega pevca s prečudovitim, toplim, močnim, žametnim, nenadkriljivim glasom. Ja, res, ja. Žal ga ni več med nami. Ja. On se smeji z očmi in z usti in pojej. Mene je to fascinantno, ne, ženske hočejo, mislim, vedno dobijo rože, ne, ampak dec take to še pa vedno dobijo medvedke. Ja. Mislim, a ti imaš kaj še na te medvedke? Mami, da, pa še vdaje sem se medvedke. No, viš, pa tak dec ka Toše. Toše Projeski boš, se pravi pevc, ki ga je oboževala cela bivša Juga. Si ga daj osebno spoznal? Oboževal sem ga tudi jaz in enkrat sem imel celo možnost spoznati ga. Res, da je bilo to vse nekako nahitar, ampak že tisto, ki ti da roko, vidiš, da je človek na mestu, predvsem, da je človek, ki se mu vidi, da je vesel, da ima rad ljudi in to se mi zdi res zelo fajn in to je pač potrebno, če hočeš biti res dober in vrhunski glasbenik. Ko pogledaš njegovo karijero, gledaš njegovo petje, kaj si se od njega lahko naučil? Od njega sem se največ naučil to, da je res treba v pesem da čustva. Se pravi, da pesem dobi težino, glih na ta način, da mu ti res, da se prepustiš, da res razmišljaš, o čem poješ in da se res poglobiš. To jaz mislim, da on ima v vsaki pesmi in da je to zelo pomembno, tako da to sem vzel za svoje. Ali boš imel pristna čustva na odru, ali boš pač samo skinil vokal, skinil pesem in to je to, ali boš imel tudi nekoga v glavi? Ja, da bi zdaj samo... Vem, da kaj nam igraš. No, vse to hodim reči. Ne, da bi zdaj sem prišel gor pa odpel, pa tako se mi zdi, da je preveč neosebno. Če bom verjet, ja, lej. Ne boš povedal, ja, ok. Pogleva si. To še Projeski. Jedina, što me nisi pustila, ja me nisi ljubila. Matjaž, pazi na nasmešek, veš. On ima skosen tak nasmešek, kakor da bi, ja veš, delal na en moštantov, pa bi ti hotel zraven banan uturiti še češnje zraven, a veš, kako kao. Se to mava skupno, ja. Ti si sam po banane prišel, a on ti še zraven. Gospod, imam zade češnje, sladge, ko bakljava. Dej ponos za mano. Imam zade češnje, sladge, ko bakljava. Je blagava. Tako, ja, izvoli, ja, vidiš, to obdrži misel na to, postavljamo se od Matjaža Kumra, da pozdravimo Tošeta.
Komel, Toše Projski. Bravo, super je bilo. Pa sem vam rekel, ne medvedko gor metek, ker to ni moško darilo. Mečete medvedke gor. Super je, meni ne, pa všeč. Ne, meni pa ni, zastopaš ti. Če, dec mora biti dec in dec mora dobiti moško darilo in jaz sem prinesel to darilno vrečko. Zastopaš, to je ta pravo moško darilo, kebab. Izvoli. A gremo skupaj v Makedonijo, ja. Da tole pojeva, kaj? Ne. Treba prej, ne? Kar jej, Tanja, povej. Čakaj, da ti dam jaz tole, da boš mikrofon si dal nazaj gor. Kar da je gor mikrofon. Smešen pa si, smešen. Ja. Pa lačen tudi. E, veš kaj, bravo, eti pojej tega, pa ti jaz dam še svojega. Kar jej, sem kar, jedel prej. Kar jej, kar jej. Resno, da jej, no. Moram čebula ni dobra za glasilke. Tako. Lej, kar jej, bravo, noš več pil, za don si odpil. Daj ti jaz. Čebula ni dobra za glasilke, no. Kislino dela, ne. Ja. Ajde, nekte vi s temi strokovnimi komentarji, pa rajš povej, tako se vam je zdel, midva bova pa tlele malo popacala odr. Tako, Tanja. Jaz ti gram Denisovo igro. Veš kaj? Tako, kad te pogledam, bi rekla, da si miks med Tošetom pa Petrom Grašem. Vedno neki najdete. Definitivno nisi ti mister, ki poje, ampak si pevec, ki je tudi slučajno še lep, ne? Hvala, hvala. Si že pojedel, dej. Nisem že, kar jej, Bošnjan. Dobro, ja, naj vama tekne. Pa, a už en gris? Dej, dej, en gris. Ta cajt pa lahko Irena pove, no, daj pa... E, jaz sem že, da bi to malo bolj... Ja, govor. Malo bolj pikantno, pa veru. Meni se tamle po tem, ko v komadu, ko si šel više, ne, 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 to je drugače modulacija, ne, strokovno, ja. Ko se nekaj, ko je, to je esencialna zadeva vsakega euro komada za Eurosong, tam se mi je zdel fascinantna energija vse do konca, ne, sploh, ko se si dobil... Tukle, medvedke. Skor 10 medvedkov. Ja, orenč. Se mi zdi sem škoda, da od začetka nisi, da nisi imel tega powerja. Veš, to je taka čustvena pesem, da na začetku moraš dati srce, a veš, potem pa malo pokažeš, kako pa kaj. Okay. A je res? Srce si definitivno dal, srce si definitivno dal. In je bila res pesem čustvena. In sploh ta, kakor je omenil, gradacija, je bila zelo dobra. Tako da, iskreni čestitke za tvoj nastop. Hvala, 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 Irina. Hvala, Irina. Hvala, ne me narobe razumeti, ampak se mi zdi, da je današnji, naša naloga tvoja bila od vseh do zdaj skoraj najlažja. Oprosti, ampak... Demo in gris, hitar. nisem slišal pripombe, ampak že po službeni dožnosti si se mogel ves čas malo smejati. Kar pa seveda ni čist pasal v tragedijo zgodbe. Ona ga je pustila, ali pa je že imel v mislih drugo, pa se je zato smejal. V glavnem, zadev si zelo fajn, tako to, kar je to še delal. Ja, in tudi na smeh je to še delal. Na smeh je bil to še to. Ampak jaz bi v tej celi zgodbici hotel mečken več tragedije. No, okay. Hvala, hvala. Za Matjaža Kumla glasujete tako, da otipkate zvezdica, 3-2-3 zvezdica, 4 Lojtra, pritisnete kliči, ali pa pošljete SMS G4 na 6446, stacionarni telefonov pa kličete na 09 9 3 3 1 0 4. S tvojimi usti se ne govori drugače. Lej.